V bistvu trenutno si ne, ampak to bi bila prava pot. Ne? To bi bila prava pot. Nekaj da je zdaj nekako se nas demonizira, da smo mi krivi za nastalo situacijo. Sam jaz lahko rečem tak za te kolege, ki poznam, delajo maksimalno. Ne? Je pa res, da na račun svojega zdravja. Pač politiko treba pripričati, je pa pol, kot še bo prišlo do neke reforme v to dolgotrajno. Hvala lepa za pogovor in sredstva. Ja, hvala. Je bil dr. Jaka Strijel, specialist za družinske medicine iz ambulante Hartus Medic v Zürich. Zdravstvo 3.0. Z zdravnicami in zdravniki se o zdravju, zdravljenju in zdravstvu pogovarja Tatjana Pič. Thank you.